Lepo pozdravljam naše gledalce, oddaje Pot poti. Oddaje Pot poti smo začeli z rožnim vencem in Sveto Mašo na Brezjah. Sedaj smo tukaj v nadškofiji Ljubljana, v župniji Dobrava. In lepo pozdravljam tukajšnjega župnika, Bog pa živi v naši domači oddaji Pot poti. Dobrodošli na Dobrovi. Lepo, lepo. Morda bi na začetku oddaje se nam na kratko predstavili. Ja, pišem se Golob, ime mi je Alojzi, rojen sem leta 49 in sem bil torej iz številne družine, iz Šmartna pri Litiji. Družina nas je 10 otrok, 5 fantov, 5 punc. Nažalost so starši zdaj že pokojni, jaz sem najstarejši, mlajši, potem tudi brat 20 let sva naraz. V mesik je pa še 8. So vsi pri kruhu, jaz sem se kot prvi odločil za duhovnika, že kot ministrant sem čutil veselje, še posebej, ko sem bil ministrant pri patrih jezuitih, ki so bili v tistih letih mojega otroštva na Bogenšperku. In takrat, ko ni bilo še zadnjega vatikanskega koncila, je vsak pater maševal posebej in so rabili nas otroke, da smo ministrirali. Patro je bilo včasih v tem gradu, ko so jih pregnali iz Ljubljane, iz cerkve svetega Jožefa, iz tega njihovega samostana, 25 tudi do 30 patrov. In seveda vsak dan so bile maše od 3:30 pa vse tja do 8:00. In smo ministrirali in nekje takrat sem začutil veselje, pa tudi poklic za duhovnika. Potem so me pa hoteli patri nekje torej povabiti v svoj jezuitski red in so mi nudili gimnazijo v Dubrovniku. Naš dekan, gospod Anton Gornik, je pa kar prišel enkrat k nam, pravi Lojze, jaz sem te že vpisal v srednjeversko šolo, gimnazijo, klasično v Vipavi. In to je bilo narejeno. Tako na hitro, tam sem končal leta 1968 gimnazijo z maturo, potem sem se vpisal na Ljubljansko teološko fakulteto in bogoslovje. Leta 1975 sem mu pa novo mašo. Zato sem začel svoje kaplanska leta, 2 leti, torej na Vrhniki, bilo je zelo lepo. Se spomni, smo imeli 120 prvo obhajancev takrat, to je bilo
okoli 800-900 otrok v župniji Vrhnika. Upravljali smo še tri župnije, torej pod Lipo, pa za Plano, pa še v Bevke smo hodili. Potem je pa na hitro prišla predstavitev, ko me je povabil gospod nadškof, torej Pogačnik. V četrtek me je povabil k sebi, pravi, gospod kaplan, a bi vi šli v Staro Loko, tam so bile neke homadije, pa bi že kar v soboto začel iz Stare Loke kaplan, naj bi šel pa na vaše mesto. In prvo sem ga vprašal, gospod nadškof, sploh ne vem, kaj je ta župnija, pa tako, pravi, v Škofji Loki, tam sta dve župnije, Sveti Jakob pa Stara Loka, tudi velika, župnik je bolj bolan in mu boste v pomoč. In mi pravi, takrat ne bom pozabil, tako za miga roko, gospod kaplan, ne bom vas pozabil, pojdite. Sem rekel z veseljem in sem bil potem v Stari Loki, torej tri leta. Torej v Stari Loki je bilo zelo zanimivo z gospodom župnikom Stanetom Hribškom, ki je bil prej salezijanec in imel svojega brata v Ameriki, Lojzeta, in je zelo želel iti v Ameriko na obisk, pa ga predstojniki niso pustili. Zato je takrat šel še gospodu nadškofu Volku in ga je prosil, če ga bo on sprejel nazaj v škofijske duhovnike, ker ga njegovi predstojniki salezijanci ne pustijo. In nadškof Volk mu reče, stane ti kar pet, ko prideš nazaj, se pa oglasi pri meni. In je bil v Ameriki pri bratu Lojzetu, dve leti pa pol in se tam, bom rekel, srečal z zanimivimi, zelo dobrimi pastoralnimi prijemi, še posebej za otroke in mladino. Ko je prišel iz Amerike z boršo, s kasetofonom, takrat je bil to izum Amerika za naše ljudi in otroke, in s fotokamero. Ne? In gospod Stanko je potem šel iz postaje takoj na škofijo, potrka na vrata nadškofa Volka, prav naprej, in Stane vstopi, se predstavi, ker se ga ni zapomnil. Pravi, imam že zlate župnijo pripravljeno, Staro Loko pojdi. Tam je bilo brez župnišča, brez vsega, to je bilo mislim leta 56. In je šel tja in je takrat s temi rekviziti pa s temi novimi salezijanskimi prijemi dobesedno osvojil Škofjo Loko. Tako da je tam se res razdajal duhovno in telesno gradil novo župnišče, in res uspešno vodo, dokler ni zbolel. Potem je pa dobil nedeljske kaplane, nato pa tudi redne kaplane, ker se je tam ta vara zelo torej, povečala, približno za 4-5 tisoč ljudi, to je naselje pod Ljubnik, ki je spadalo pod Škofjo Loko. No in z bivšim kaplanom ni šlo to skupaj, zato je mene nadškof, torej Pogačnik, potem poslal k njemu. Sem bil vesel, čeprav sem včasih tudi malo zaorala, tako, ampak vedno sva šla počitku spat, tudi morda ob 3 zjutraj, spravljena, vedno. Zato prejšnji kaplan tega ni zdržal, jaz sem ga skušal razumeti, še posebej, veliko sem se pri njem torej naučil. No, po 3 letih, leta 1979, sem pa potem bil predstavljen s prošnjo tudi gospoda nadškofa Pogačnika na Homec. Tam je bil pa tudi bolan župnik Karel Babnik. Sem prišel za kaplana in po dveh dnevih moje prisotnosti je umrl Bejkap. No in na pogrebu pokojnega župnika Babnika me nadškof kar tam pri odprti jami imenuje za župnika župnije Homec, kjer sem bil 21 let do leta 2000 potem. Seveda kot mlad duhovnik, potem župnik sem zagrabil
pastoralno, predvsem pa tudi obnovo cerkve, ki je bila razsuta v nevarnosti, torej kupola, zelo podobna kot je tukaj na Dobrovi, ker je bila po ljubljanskem potresu leta 1895 tako prizadeta, da so jo morali podreti in so potem takrat naredili betonsko kupolo, ker je takrat prišel že cement. Ne? Vendar niso pogledali v peto kupolo in so to potem cementirali. Vendar, ko je ta ves lesena v peti kupole popustila zaradi mnogih zamakanj preko desetletij, je prišlo do razrivanja stene. Teža kupole je razrivala, odrivala stene in bilo velike nevarnosti, da se sesuje. Ne. So bile take razpoke po rebrih. In potem sem to reševal, hvala Bogu, zelo dobro se je to rešilo, kot je cirko zdaj v varnem torej, stanju. Ta župnija je imela 2600-700 ljudi. Torej, potem, zanimivo bilo, rad sem v Homc ne, obnovili, naredili smo novo kapelo spodaj pri župnišču. Za 300 ljudi, skoraj vse, arhitekt je bil gospod Felix Hribernik iz Domžal in je naredil res tako domač prostor kot domačo hišo z pečjo, ki je bil prezbiterij, tabernakel, potem zelo lep križ trpečega Jezusa, torej je bila to kapela, smo imenovali Jezusovega križa. Gospod slikar Tomaž Perko je pa naredil krasen vitraž, približno 5 kvadratnih metrov velik, zelo lep. Pa križov pot, torej v tej niši, kjer je bil prezbiterij. So samo detajli Jezusovega trpljenja, ampak zelo res lepi. No, potem je pa prišlo leto 2000, torej dnevi so šli že proti avgustu, pa se enkrat naslika gospod Načko Rode. Je bil večkrat pri meni, še posebej, ker je moja gospodinja bila njegova osebna zdravnica, zato je večkrat prišel, pa sem mislil, da je prišel k njej. Ne? Pravi, Lojze, danes sem pa prišel k tebi. Sem dejal, zakaj? Veš kaj, 6 župnikov sem prosil, da bi šli na Dobrovo, pa so vsi odklonili. Zdaj sem pa prišel k tebi. Pojdi k svojemu stricu, ki ne more več voditi Dobrovsko župnijo, je bil star že čez 80 let. Se rekel, to ima problem, stric pa ne čak. Ne. Je rekel, pojdi, tam boš imel zelo dobro mesto za svoje puške, nemške ovčarje. Ker sem vzreditelj nemških ovčarjev, to mi je veselje. Pa hobi, tako rekoč. Se rekel, gospod Načko, grem. In sem tukaj prišel 15. torej avgusta leta 2000, danes smo pa že, torej 2013. Župnija tukaj je imela takrat 2600-700 ljudi, župnija Dobrova. Bilo je okrog 300 otrok za veruk, gospod, torej bivši župnik Golob Anton, ni vsega zmogel, je res predal, moram reči. Čeprav se je malo tiko, ne, ker to ne moreš biti, tlele 27 let se vrasteš, ne, to smo razumeli. Verug smo imeli v zakristiji, 300 otrok si lahko predstavljate, kako je bilo to, pa župnijski svet, pa vse skupaj. Ni bilo prostora, župnišče, staro pa ni bilo primerno za obnovo, ker je on živel. Jaz sem potem na hitro obnovil tisto mežnarijo poleg župnišča, kjer sem bival do leta, torej 2008. Ampak najprej sem moral rešiti podružne cerkve. To je Hruševo, zvonik je bil popolnoma gnil, tako da je visel. Smo naredili novo streho, zvonik in fasado. Potem Brezje podružnica enako, potem Podsmreka enako.
Potem je pa želilo, da bi naredili nov župnijski dom. Nekaj denarja je pač prišlo od denacionalizacije in se potem podstopil in naredil to lepo, torej župnijsko stavbo, kjer je dvorana, velika otroška dvorana, dve moderni učilnici, kabineti, sejna soba in potem stanovanje za duhovnika, gospodinjo, catering kuhna, za Karitas prostori in velika torej, kotlovnica, kurilnica, kjer kurimo na biomaso in ogrevam dom, to farno cirko in še potem tam eno hišo. To je res na zelo pocen kurjava. Ko smo dom naredili, bliža se 300-letnica tega svetišča, smo, me je žulilo, ker je bila streha katastrofalna. In je tudi zamakal. Smo se lotili strehe, ko smo odprli, ni bilo pol metra zdravega lesa. Še posebej so bile pa problematične te razpoke, v katerih je bil les prej, hrastov les, trami, ki so vezali kupole. Ne? Tukaj je tako cerkev iz dveh kupol narejena. In rešitev je bila, da se to ni zrušilo niti v ljubljanskem potresu leta 1895, ker so skoraj 4 metre debeli zidovi tukaj. Ne? Tam vidite, vhod na gor je v zidu. Torej smo se lotili te obnove, nov zvonik, potem tudi zvonove smo zamenjali, ker je bilo vse razgrešeno. Tako da, če boš, ne vem, kaj ne še povem. Veliko dobrega, veliko premenitega ste naredili z župljani in Bogu hvala, da je tako. Katere skupine pa še delujejo vaše župljine? Ja, gotovo prva skupina je Župnijski pastoralni svet, jih je članov 22. Zelo je pestra, torej njihova izobrazba od srednje šole, kmeta, čistilke in dva doktorja znanosti sta tudi člana. Se zelo dobro ujamemo, čeprav na sestankih je vse ok, potem v praksi pa malo časih zaškriplje. Torej eni, ki imajo po raznih teh sekcijah smo razdeljeni, recimo za pravce, za liturgijo je en odgovoren, drugi je za preko čisto fizično delo, ker je gozdar, ima tudi žago, da pripravlja les za kurjavo, potem za petje organist, potem za mladino, mladinski torej član, je to tudi v svetu, potem članica Karitas, ne, Karitas tudi zelo dobro deluje, delimo hrano, zbiramo razna sredstva, torej za pomoč, za otroke in tako dalje. Ne. Potem je ministranska skupina, potem je animatorska skupina, ki posebej se pripravlja za vodenje birmancev, birmanskih skupin. Imamo molitveno skupino tukaj, najbolj sem teh vesel, ki se mi zdi, da smo eno jedro, duhovno jedro župnije, jih kar lepo število prihaja, ne samo k maši, vsak dan imamo pol ure pred mašo molitev rožnega venca, pa še kakšna misel ali litanija ali karkoli, tako da mislim, da ta skupina je temelj našega, torej pastoralnega ali tudi mojega dela. Lepo, lepo. Preko Marije pridemo k Jezusu, pa kaj menite, kot duhovnik smo Slovenci Marijina, smo tudi v Marijinem svetišču, v katerem bi tudi bilo kakšno besedo povedati. Kaj ne rečem? Nevarno je, da se v tej besedi polenimo. Ne? Marijin narod, ne bom rekel, da v zgodovini nismo bili, danes pa morda pridejo ljudje k Mariji samo še v stiskah. Mislim pa, da je temeljno, da Marijo častimo kot Jezusovo mater, kot mater cerkve. Te zavesti pa se mi zdi v našem narodu še zelo malo. Niti med kristijani, ne, recimo, če
če upoštevate, da komaj ena četrtina kristjanov veruje v posmrtno življenje ali pa v Jezusovo vstajenje. Torej zelo malo peščica nas, ki verujemo v to osnovno, temeljno krščansko resnico. Ne? Ta romanja so pa to potegne, ker ljudje nimajo kam iti. Torej, če se omejim na našo dobrovsko Božjo pot, rekel bi, torej, kakor poznam zgodovino, da je Božja pot na Dobrovi ena najstarejših v Sloveniji. Pisani ver je 970. leto. Torej, leta 2000 smo praznovali torej 1030. obletnico Romanj tukaj na Dobrovo. Legenda, kot pri vseh začetkih Božjih poti, govori naslednje. Torej, imenuje se ta Božja pot Marija Veleščevju. Mene to zanima, že predno sem prišel sem, kaj to pomeni, in sem potem videl, da je to res. Torej, legenda pravi, da se je tukaj obleski zbralo torej nekaj živine tega pastirčka, ki je iskal izgubljene krave. In jih je najdel tukaj obleski in so vse bulile not v korenine tega grmičevja in na sredi je bil mali kipec Marije. Ta pastirček vzame ta kipec Matere Bože in ga nese domov na kmetijo, v hišo, ga da v Bohkov kot, živino pa v hlev. Zjutraj pa hoče živino peljati na pašo, živine v hlevu ni bilo in kipca spet ne ve, torej v hiši v Bohkovem kotu. Iščejo živino in spet najdejo tukaj pri tem leske, pri tej leški, tem leskovem torej grmu. In iz tega so se začeli ljudje zbirati, bili so tudi neka ozdravljenje in tako dalje. In so tukaj že v prejšnjem tisočletju, torej okoli leta 900, naredili kapelico. Ne. Leseno postavili ta kipec noter. Kasneje so naredili romansko svetišče, na to gotsko, ki je bilo pa nekje torej, s temi potresi nevarno za romarje in ljudi, zato so tukaj naredili torej, to svetišče leta 1915. Načrte pa izdelavo je naredil gospod Gregor Maček, torej ta stavbenik in arhitekt, ki delal ljubljansko stolnico, pa cerkev na Šmarni gori, pa v Tuncah, pa tukaj Preserje pri Kamniku, torej pod Krimom. In to delo je njegovo je eno v bistvu najlepših, najbolj izpopolnjenih v njegovem, bom rekel, kariernem, zidarskem, arhitektskem delu. Tukaj se mi zdi zelo pomembno to, lepota je v teh dveh kupolah, dvoje prostorov, svet prostor z oltarjem, tabernakljem in prostor za Božje ljudstvo, zunaj pa tudi torej prostor pod zvonikom kot neke vrste priprava ljudi, da vstopijo v to svetišče. Ker bi naglasil še zelo lepi križev pot, ki je od Lajarja, najbrž ga poznate, ki je naredil Brezjansko Marijo. Potem imamo te štiri plečnikove lestence, potem Milavčeve orgle, ki so sedaj tudi popolnoma obnovljene. Kot vidite, je cerkev detaljno, vsak angelček, vse je obnovljeno in čaka na slovesnost 300-letnice, ki bo leta 15-16. To ogromno delo je opravil gospod restaurator Rudi Polner iz Maribora, svojo ženo, vnuki, hčerko in sinom. To delo je trajalo cirka 15 mesecev, ne? Ampak to vsak dan res. Zdaj vidite to lepoto, še posebej oltarja
Marinega oltarja, ta prelepi tron, ki je nekaj vrste unikat. Oltar je pa torej imitacija oltarja cerkve srca Jezusovega v Rimu. In pa je, da so tam naročili tudi ta oltar za to cerkvo takrat, vendar ni prišel, da jaz je, da se je potopil, ne vem, oltarja ni bilo. Potem je pa naredil podstavek za oltar, kipar roba, tak je v Ljubljani ima ta robov odnak pred mestno hišo, za vse oltarje naredil. Mislim, da je imel naročilo, da cel ga naredi, pa je lahko, ne vem, nikjer zapisano, je zbolel ali je odpovedal. Potem naprej so pa naredili veseno in mislim, da torej, to so bili bohograjski razbali. Te kipe veličastne crkvenih očetov, zahodni crkveni očetje Škofje, Avguštin, Tomaš, Krizostom in Atanazij, krasijo kot ta oltar cerkve srca Jezusovega v Rimu, torej krasijo ta veličasten tron Matere Božje. Nad njim je prelepa podoba Svete Trojice, Očeta, Sina in Svetega Duha. Naj vam povem eno zgodbo, torej iz tega, iz našega kraja je doma kardinal Ambrožič, Alojzij Ambrožič, tukaj iz Gabarja je doma in je morala cela družina bežati, ker so bili vsi zakupiti. In ta, ki naj bi jih likvidiral, tega dejanja ni zmogel in je rekel očetu, v pol ure mi zginte. Oče spokal ženo, otroke in so šli na Koroško potem. Lojze, sin, je potem delal v špitalu, gimnazijo, na to v Rimu. Potem so se pa preselili v Kanado. Tam je postal duhovnik, zelo brihten je bil, študiral je teologijo in je postal potem tudi doktor Svetega pisma. In ker je bil tako, bom rekel, duhovno vpliven, so ga potem izvolili tudi za torontskega škofa, kasneje je postal tudi torej, torontski kanadski kardinal in je tudi dvakrat volil papeža, ne? Janeza Pavla II. Pa Benedikta 16. No in ko je bil za zlato mašo, tukaj smo mu pripravili zunaj, je bilo okrog 1000 ljudi gotovo, če ne več. In potem po slovesnosti najprej šel k svojima sošolcema tukaj na grob, ker sta bila tudi pobita, zame sta mučenca, ker sta šla za veliko noč potarkala in so jih potem tukaj ubili. Naprej govoril. No in je vedno šel na grob in se zjokal tam, ko sta 17-18 let stara morala. Potem je šel pa nazaj v cirkus, ga sem ga spremljal in tukaj pod velikim lustrom se vstopi in zazre v Marino podobo. In začnejo solze teči. In se obrne k meni, pravi Lojze, ogromno Marinih svetišč sem videl po vsem svetu, v Ameriki, celo v Afriki, v Evropi, pravi, tako lepe, podobe Marije, ki izraža to Božje in človeško materinstvo, je ni. Tukaj na Dobrovi, v moji cerkvi, kjer sem bil krščen, je in je jokone. In bil zazrt v ta predepici. To mi bo ostalo nekje za zmeraj, torej bez spominu. Zelo lepo. Naredimo dovolj za družino? Verjetno ne. A za list družino, ali za družino? Za družino, za družino. Ja, družina je osnovna celica res naroda, človeštva in gotovo tudi cerkve. Ta osnovna celica je zelo prizadeta, zelo ranjena. Kaj je temu to prineslo? Mislim, da ta materializem, ateizem, ko nam mladina pobirni uide, hodijo tisti, katerih starši hodijo, ki so prvi
duhovniki, prvi kateheti, prvi molivci. Če to otroci začutijo in imajo v družini, potem se ni padne. Tudi iz takih se eni torej zgubijo. Vendar mislim, da je najhujše to javno mnenje, se ni važno, da se poroči. Ogromno je neporočenih. Nočem reči koruznikov, imajo družine po 2-3 otroke in se ne uženi. Ne vem, žena bi rada, pri drugi pa mož bi rad, ne prideta skupaj. Ne. In se pogovarjamo z mnogimi, ampak ni interesa, ne moreš pa to nekje na silo, apsolutno ne. To se morda ona dva odločiti, izmoliti in tudi mi morda, ne vem, premalj molimo. Vrednota krščanske družine je v javnosti, poslušajte, podrta. To je sesuta s temi, najprej so z materialnimi dodatki dajali tem materam, nimam nič proti njim, ali ste, in namesto, da bi dajali družina, ko se poročiš, imaš to prednost, to ono, zastopite, ne, tudi materialno pomoč, je pa družina najmanj podprta, tudi materialno, ne, in potem ljudje tako živijo. Recimo, en primer bil, ko mi žena pride prositi, aby me nas najuporočili, ne, fante, tam mali 3 otroke, tam mali je bil 4. razred hodil, ne. Se je ko z veseljem, je bez kopkajilu hodila, to me tako, nekje vedno pri maši, boli pa stresne, ko ne grem, ko napak, pravi, drugi pa kar hodijo, jaz, neko, jaz jih ne moram, ne obhaja, če pride tukaj, ne. Pravi, jaz bi pa se poročila, sem mož noče. No in ga je potem, sta se dogovorila, sam da ne bo noben vedel. Se je gospa, sta prišla, kada želite tudi v polnoči. Hvala Bogu. In smo se dogovorili, o 11:30 je bila poroka, priči, krasno. V ponedelje je prišel sinek v ruku, gospod župnik, moj oče in mamica sta se poročila. Zdaj pa še bel vanju za uko. Vi to lepo slišali? Ja, čudovito. In to bilo vsi, no. Se nič ne preberejo, ne. Ampak čakajo na konci pa sta 50-60 let, ne. To je res, ne. Kako pa vidite mladino pri vas, v vaši župniji? Ja, mladino, jaz imam rad, ne. Z mladino se trudimo, ampak kaj, recimo župnije, zdaj pogrešamo kaplane, mlade duhovnike. Jaz pa ne bom rekel, da sem star, ne. Ampak je neka distanca, ne moreš tisto, kar oni nekje danes čutijo. To so te generacije, ki vsaka malo drugačna. Ne. Mi je rekel en župnik, ne. Je rekel, ko je mladinc prišel jesen k veruku, ne. Je rekel, gospod župnik, zdaj sem pa tlele. Zdaj sem ustregul vam, mami, očetu, ki me silta, zdaj sem pa tukaj, zdaj me pa zabavajte. Ne. Zdaj me zabavajte, zdaj me zabavajte. In ne vem, če je veruk zabavil, no. A veste, kukaj začneš resnice, nekaj, torej življenjske, pomembne stvari, ki jih rabi tudi mladostnik, da ima eno hrbtenico, ne. To jih ne zanima, zdaj tiste, ki pa zanima jih je, to je pa peščica spet, pa drugi se sujejo, ne. A veste, in je velik problem. Imamo s mladinsko skupino samo, moram reči, da ni številna, ne. Bolj vidim, rekel, možnost danes, da jih vključiš v eno delo. Mora nekje biti, ali pri pevskem zboru, ali pri ministrantih, ali bere, ali je animator, ne. Teh vse je pa gotovo ene 30, če ne še več, ne. Ampak da bi nekje, ko smo imeli včasih, ko sem imel po 50, 80 mladih, zgodite, od 15 do 22, 23 let starih, ne. Ko se je obdelala neka tema, tu so tako lepo slušali, ne. Pa pol debata, vse smo imeli pol tudi kakšne žure, ne. Ampak najprej je bilo to, danes pa ne prinesejo tega.
A zdaj bomo pa spet molili, duhovne vaje. A zdaj so pa sam molili, ne? Ampak srečo imamo, peljem na duhovne vaje Birmance vsako leto. Nekaj je, sem da bi to se nadaljevalo, ne? Problem je, ker je duhovnikov premalo, ne? Sicer imam tle sestro, ampak je tudi malo starejša, ne? To bi mora iz njih biti, ne? A veste, da so njihovi letniki, kaj se mlajši, ne? To je veliko, pa v bistvu, jaz sem prej iz prejšnjih let ali pa župni, vse, ko si bil z njimi, ker ni bilo drugega dela, župnik je za vse skrbil, ne? Ti si se res lahko mladini po svetu in to so rasli, ne? Recimo vsi, ogromno je zakoncev nastalo iz teh mladinskih skupin, čudovitih družin, ki so danes spet imajo mlade in tako dalje, so se tukaj najdli, ne? In prerasli tista najhujša obdobja svoje mladosti, ne? Diskače, ne? Te disko klube, ki vse skrb nečne. Mi je rekel in mladinc, sem bil še na Homcu, ministran, take lase je imel, veste, lep, majto, dec, ne? Prav gospod Župnik sem bil v disku v soboto, v Kaštjeri v Ljubljani, in rekel, grozno. Še not nisem stopil, že ta, a maške za fiksa tu. In rekel, jaz se samo padlo, pa šel, to ni za mene. Zdaj, to so mladi, ki ga to ne potegne, tako. Mi smo prav na željo naših gledalcev daje pol poti, sedaj v vaši župniji. Kaj je pa tisto, da znate biti, gospod župnik, tako blizu ljudem, da vas imajo rade? In še veliko takšnih stvari bi lahko povzel iz pisem naših gledalcev daje pol poti. To mogli pa oni povedati. Mislim, da prvo, kar je, mora duhovnik imeti rad ljudi. Jaz v bistvu ne ločujem veren, neverne. Zunaj na cesti, pri delu, so mi vsi dragi. Še posebej pa tisti, ki jih vidim pred oltarjem ob nedeljah, ali pa ob delovnik, ne, se ne bi mogli maše imeti, če ne bi bilo ljudi. Ne. Pri nas v bistvu hodi tamle od 20 do 40, 50 ljudi vsak dan k maši. Ne. Recimo zjutraj malo manj, ki imam ponedeljek, sredo in zjutraj maša pol sedmih, ampak jih pride od 15 do 25 ljudi. Ne. Torej ta simbioza, mislim, je zelo važna, da so sprejeti v župnišču, da je župnišče, ne bom rekel odprto, da ti norijo od otroci pa vse pretaknejo, ampak da je neka distanca, da so v pisarni vedno sprejeti, da veseli gredo domov. Ne. To se mi zdi zelo važno in da jih tudi če včasih določenih stvari ne moreš ustreči, ker je pač tako stanje v njihovem življenju, pa jih potroštaš, pa jim nekje svetuješ tako in drugače, in smo v navezi. Ne. Kako pa vidite molitev sveto manšo kot duhovnik in kdaj imate pri vas svete manšo? Pri nas so maše, torej svete maše, ponedeljek, sredo, zjutraj ob 7, ostale dneve zvečer ob 7. Torej v zimskem času je pa ob 5:30, jutranje, večerne pa, jutranje pa isto. Ne. Torej ob 5:30 večerne, v letnem času ob 7, torej zvečer. Ne. Ne vem, kaj se že vprašal. Kako vidite molitev in sveto mašo kot duhovnik? Ja, molitev je osnova, če tega ne bi mogel bi njehov biti duhovnik. Ne? Če ne bi vsak dan molil, prever, rožni venec, potem z ljudmi, pri veruku spet, ni veruka brez molitve. Ne? Ni. To bi je sreda, veste, ker mrsik je, ne, je srečanje, ne? In ni molitve. Ali pa tudi, če na začetku ni na koncu, taka predavanja, taka srečanja svet ponuja. Ne? Zdaj bodo veselice, pozdružite, je vse enako, ampak ljudje iščejo in svetem se pol na konc to ugotovijo, ne? Da mi ne moramo dati tistih žurk, ko jih svet ponuja.
Tudi mrsi kakšni duhovniki so šli v to, pa so se zobje polomili. A veste, ker ni prvič ni sredstev, tukaj iščejo nekje notranje duhovnega, dušnega miru, ne, pa enega smisla življenja, ne, ki nam ga daje Jezus. Ne. Hodi za menoj, je rekel mladeniču, ne. En je šel, drugi ni šel. Ne. Ne. Juda je šel po svoje, Peter se je pokesal, pa šel za Gospodom. Ne. In maša zame je središče dneva. No. Rad imam osebno, imam zelo rad jutranjo mašo. Ker je potem že zjutraj Gospodu daš vse skrbi svoje srce in nimaš potem čez dan tistega čakanja na večer, ne? Ker je kar delal veruka preko teh popravil in drugih srečanj z ljudmi in zvečer si že ves utrujen in preko raztresen. Ne? Zjutraj se mi zdi pa nekje je ta to središnjo bogoslužje Jezusove daritve, tukaj se da zbrano. Kaj bi položili na srce našim gledalcem oddaje pod poti ob koncu te zanimive, prijetne oddaje? Ja, jaz bi vam zaželel, da ostanete Marijin narod, ne? Da ostanete Mariji zvesti po Mariji, kot je Gospod rekel, pridemo do Jezusa, ki je naše življenje, naša resnica, pot, pot. Glejte, kje lahko najde človek nekje, torej mir, še posebej, ko se staraš, ko si zboliš, ko nekje začutiš, da na zemlji nimamo ostanega pa bivališča. Edino pri Jezusu. Jaz mislim, da je razlika, danes je duhovnih ponudb ogromno, vendar razlika od vseh ostalih ver in krščanstvom je prav v tem, da je Bog po Jezusu stopil med nas, še več, postal je eden izmed nas. In mi ga pri obhajilu tega velikega Boga, odrešenika, smemo prejemati v svoje srce, da bi z njim živeli, z njim krojili svoje življenje, nosili svoj vsakdanji križ. Pred dvema mesecema, tremi, smo se poslovili od ene žene, ki se je oktobra poročila, to je bila Petra Pricl, tudi naša katehistinja, drugače univerzitetno diplomirana inženirka, ki je let 2006 zbolela za rakom v glavi. Bila je operirana, okrevala, ponovna operacija čez 4 leta in potem pa niso mogli več. In spoznala je zelo dobrega fanta, ki sta upala, da bo Bog dal zdravja. Sta se poročila oktobra, veličastna poroka, polna cerkve. Takrat sem res začutil eno pravo nevesto, ki je bila vsa predana najprej Jezusu, potem pa svojemu, torej, zaročencu, kasneje, torej, po poroki, možu Anteju. In je rekla tukajle, na Ambonu, veste, jaz sem srečna na poročni dan. Ne bojim se pa umreti, ker je Jezus moj prvi ženin, Ante pa moj drugi. In Jezusu sem se vsa predala danes, naj me vodi v bolezni ali zdravju, v življenju ali v smrti, ker globoko verujem, da smo tukaj samo popotniki. Zato, dragi gledalci, gledalke, ostanimo zvesti Jezusu, ki je naša trdna opora, naš cilj in naše življenje. Z temi lepimi mislimi smo končali tole oddajo v vaši župniji, gospod župnik Alojz. Jaz se vam iz srca zahvaljujem za vse misli, ki ste podelili besede z našimi gledalci oddaje pod poti. Žal, to beseda, hvala iz moje strani je premalo in naj vam Bog v večnosti povrne za vse tisto dobro, kar ste naredili tem ljudem.
tudi morda tistim, katerim veliko krat ne znamo seči roke, ampak je to tudi človeško. Ne? Morda bi gledalce še povabil na naša romanja, ki jih imamo tukaj. Začnejo se že s 15. julijem, ko imamo pred šmarne maše po podružnicah. Ti obiski so dokaj dobri, lepi, polne cerkve naše podružnice. S 15. avgustom se pa začnejo romarske maše z imenom Šmarne maše. Vsako nedeljo ob 4. popoldan od velike maše do male maše je romarska maša. Torej ob 4. popoldan ponavadi imamo tudi gosta in je cerkev res polna romarjev. Prva nedelja po mali maši, malem šmarno, je pa zaključek teh šmarnih maš z veliko slovesnostjo, pri kateri se včasih zbere tudi 1500 do 2000 romarjev. In če vam daj nanese prilika, lahko pridete tudi v našo romarsko, eno najstarejših marijnih cerkva tukaj. Na Dobrovi pri Mariji Veleščevju. Naj povem, da je ta leskev, ki je tukaj za cerkvijo, morda boste potem posneli, stara po ugotovitvah biologov okoli 600 let s takim deblom in je res je tudi zaščitena. Naj povem še to, da je tam do druge svetovne vojne, še posebej pa pred prvo svetovno vojno, so romali tukaj v množično. Med mašem, vsako nedeljo je tukaj romarska maša popoldan. Z udeležbo med letom tam 1000 do 5000 ljudi. Med mašama, velikim šmarnom, malim šmarnom, po kroniki piše, da tudi 25.000 ljudi. Zato so naredili tako veliko župnišče tukaj zgorej, ki je zdaj samostan Marijinih sester in v tem župnišču so prenočevali spovedniki. Tukaj zunaj, ko je to obzidje, boste lahko posneli, so bile pa spovednice. Mislim, da okoli 18 spovednic, kjer so spovedovali romarje. Hvala. Pokloni vam za tale pogovor. Gledalci, ko ste slišali, ste lepo povabljeni, da poromate in pridete k sveti maši. V naslednji oddaji bomo v Škofiji Murska Sobota. Pozdravljam vas pa s tem lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezusi Marija. Do naslednjega snidenja v vaši oddaji Pot poti. Hvala lepa, gospod. Hvala. Tukaj vidimo ostanke še gotske cerkve, ki je bila pred letom 1270 na tem mestu. In so ti kapiteli od gotskih z teh reber in fontana, skozi kateri je bil napeljana voda mimo oltarja sem in tukaj so ljudje se umivali, pili in vodo domov nosili. Torej v kroniki piše, da so mnogi ozdraveli na črevesju, ledvica, jetra, slinovka in grlo. Pri umivanju so pa torej dobivali boljši vid, ne? V kroniki sem zapazil tudi veliko čudežev, je zapisanih, recimo, ta Božja pot na Dobrovi je bila predvsem za Ljubljančane in so imeli veliko zaupanje, ko so hodili sem na Dobrovo. Ena mama je, recimo, ko je rodila, poležala dojenčka svojega otroka in zjutraj je bil mrtev. Marija Dobrovska, daj mu življenje, ga je zavila v deko in ga nesla tukaj v cerkev na Dobrovo, ga položila na oltar in po kolenih šla trikrat okrog oltarja, molila rožni venec in ko je tretjič prišla, je otroček na oltarju zajokal. To je zapisano, zdaj, ali to verjamemo ali ne, ampak drugo dejstvo je pa tudi recimo čudež, ko je otroček iz tretjega nadstropja, ko se je špiril gor na oken, padel dol torej na tla in mama vidi samo še noge. Dobrovska Marija, daj mu življenje. In je bila čist, skoraj omedlela,
čez nekaj minut pride otrok gor sam skozi vrata in ga je objela Jasno in spet romala sem k Mariji na Dobrovo. Tako da je veliko torej, zapisanih teh dogodkov. Je pa eno dejstvo, da na tem mestu, kjer zdaj stojiva, je ena posebna milost, dej, torej jaz rečem, Marina ljubezen, a veste, do nas, ne, drugi hodijo tudi neverni, drugoverni, da je to močno mesto energij, ne, ampak katera energija? Božja, Jezusova, Marina, ne, Sveti Duh, ki nas vodi, ne, tako da, potem tukaj stojimo pred to znamenito leskev, ki je stara po ocenah strokovnjakov okoli 600 let. Niso mogli, so gledali po teh letnicah, ki so zavrtali, te sonde delali, zato je ta leskev tudi zaščitena in je po legendi, torej jo ohranjamo, ker naj bi se tukaj torej, bil tisti kipec Matere Božje in kamor so je živina ljudi pripeljala naj častimo in sprejmemo za svojo duhovno mater, Jezusovo mater Marijo. Tako da je mrsika je res. Tu so te spovednice bile. Tam, povedal sem tudi, da je bilo ogromno romarjev tukaj, ne, še posebej pred prvo svetovno vojno, tam od 18. 19. stoletja. Tudi po 20-25 tisoč romarjev je prihajalo med mašami, torej med velikim šmarnom, 15. avgustom in malim šmarnom. Danes pa imamo pač še vedno te romarske shode, ki jih imenujemo šmarne maše. Začenjamo jih prav z velikim šmarnom. Vsako nedeljo so torej te šmarne romarske maše ob 4. popoldan in so gledalci tudi povabljeni. Stojimo pred Dobrovskim Marinim studenčkom. Ta voda, kot sem prej rekel, je tekla v cerkev in za oltarjem ven skozi tisto fontano. Župnik pred prvo svetovno vojno pa je to vodo potem prestavil sem in naredil to Marino kapelico, kjer so potem ljudje enako kot takrat, torej to vodo pili, jo v posodah nosili domov in to se dogaja še danes. Mnogi iz te vode kuhajo čaj ali delajo te razne napitke, tako da petek, sobota, nedelja je veliko ljudi, ki to vodo pač nosijo domov in tukaj prihajajo romari ali izletniki in jo pijejo. Tukaj zgore je pa ta izvir. Tisto kapelco smo naredili, ko smo imeli oratori in je še zdaj ostala. Ta izvir vode je drugačen od vseh ostalih izvirov na tem hribu. Tako da sestava vode je drugačna, je čista, je pitna, sem dal tudi torej, v analize, tako da ji lahko pijemo. Cerkva, ta veliko sinhronost, ne, zvonika, te svetlobnice na veliki kupoli in mala kupola, tako gredo, ki bi črto potegnil. Ne. Cerkev ima 4 bronaste, zelo lepe zvonove, ki smo jih v prenovi cerkve torej dali v zvonik. 3 so novi, iz livarne Passau v Nemčiji. En zvon je pa star okoli 250 let, ki ga je naredila livarna zvonov v Ljubljani, Samasa. Livar Samasa ga je naredil. Ta je ostal pred prvo svetovno vojno v zvoniku, ostale 3 so je pa prva svetovna vojna pobrala. Ne vem kako pa, da so tega ohranili. Najbolj še bil kakšni
kakšen prst od zgoraj. Kapelca na pokopališču je v prejšnjih stoletjih, 17. 18. stoletje, služila za bogoslužje romarskih maš, ko je bilo tako mnogoštevilčno romanje sem. In je bila cerkev premehna, so tukaj potem imeli maše. Zdaj pa obnavljamo to kapelco tudi, v kateri je zelo lep baročni oltar iz Farne cerkve, tam, kjer je Lurška Marija. In so ta oltar, škoda, da so ga sem dali na mesto, da bi tukaj naredili torej kip z Lurško materjo Božjo, je tukaj podoba, pa prikazuje, zelo lepa je, torej Marijo Magdaleno, ki sreča ostalega Jezusa. Jezus je reče, Marija noli tangere me, ne dotikaj se me. Nisem šel že k očetu. Marija Dobrovska, tukaj na južni steni naše veličastne baročne cerkve, odšteva čas, ki se izteka v večnost, v njeno naročje.